Evo, zdaj vam, da vam še pojasnim, kaj se je danes zgodilo. Gledal sem Novo24TV, imam sobno anteno, pa pretvornik in vidim na koncu njihovih novic. Aleksander Rant napove, da bo Janez Janša gost v živo oddaja s predsednikom vlade. Vse ko super, ne, bom pa jaz tole pogledal, da vidim v živo, kaj se res v živo grejo, ne, posnetki me ne zanimajo. In grem še očetu dol povedati, ki je pa na optičnem kablu, da ne priklop ne, na vdajo v živo. In grem jaz nazaj gor v sobo in gledam jaz televizijo in že vas napovednik vdaja pogovor s predsednikom vlade in pol kar naenkrat dajo reklame. In pol dajo špico. Da je konc oddaje in pol so poročila, posnetek poročil novic svetovnih od danes, ki so bile pred tem, ki je Rant napovedal. In pol so, po pol ure so vrteli še novice od včeraj. In potem men Kristjan pošle SMS, če se bo pogovarjala, ali bo Janšo gledala, ali bo se pogovarjala. In jaz gledam, kva je zdaj to. Če pa jaz sploh ne imam Janše na televiziji v živo, kako je zdaj to, da ni? Me je to čuden, kva se je zgodilo, da ni bilo v živo. In kličem Kristjana in slišim mu prek telefon, da je se Rand pogovarja z Janšo v živo. In ga vprašam, kaj gledaš ti? Prav tole, ne, pogovor z Janšo. Pa kako sem rekel, če jaz tega nimam? Je tako, Kristjan. In to je bilo 9:02 in jaz vzamem kamero in začnem snemati. In vidim, da so sabotirali vse, ki so antenske povezave. Očitno. Pa še zamik je bil, ne? Ne, oni so dali posnetek včerajšnjih novic noter, za čas oddaje pogovor z predsednikom vlade. In potem sem snemal jaz še zaključek in zaključek je bil pa tako, da so oni pol počas ulovil isti čas, ampak ga niso čisto ujel, ampak je od 13 do 15 sekund zamika bilo po tej oddaji pogovor s predsednikom vlade. Ja, to sem meni zdi sabotaža in teroristično dejanje, to je velika zloraba sploh v vojnem času. Lahko, če elektronka crkne, pa so samo še antenske zadeve, se pravi se da tle narediti veliko zmedo kaos. In, Skratka, ujeli smo jih z roko marmeladi. 1-0 za nas. Juhu. Je. Evo, zdaj pa zaključujem tole. V glavnem, lahko noč. Mislim, da bo tole še koga zanimal. Mogoče tudi koga. Živjo.